Spot. Kak je? To je bilo neka na robe. Peče, ne vem. Peče? Ej, skak! Gojimo čilije, tu večina je takih, vemo, letos je nekakva sezona. Letos so bolj škog čilije. Vsa leta pri Karolini bi ostala dva. Je tako, Vesna in še kdo. Ne? To ne pomeni zdaj, da so slabši fan do tega kapo dol. Ko jaz Jolokio Habanerca, Jolokio, zdaj še Karolino, hardcore, bravo fanti, kapo dol, vsem. Yeah.